Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejše vprašanje življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneca, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Diogen Laerti, življenjepisi znamenitih filozofov. Diogen iz Sinope je dejal, da prodajamo stvari velike vrednosti za stvari zelo male vrednosti in obratno. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Diogenesova misel nas opominja na neenakost vrednosti, ki jo pogosto uveljavljamo v svojem življenju. S tem, ko prodajamo stvari velike vrednosti za stvari zelo male vrednosti, lahko misli na materialne dobrine, vendar je pravo bistvo njegove trditve globlje. V modernem svetu, na primer, pogosto zamenjujemo čas, našo najdragocenejšo dobrino, za stvari male vrednosti. Ure preživimo na socialnih omrežjih ali pred televizorjem, medtem ko bi lahko ta čas namenili za osebno rast, učenje novega jezika ali pa preprosto za kakovosten čas s svojimi najdražjimi. Prav tako se velikokrat zgodi, da žrtvujemo svoje zdravje, drugo neprecenljivo dobrino, za trenutne užitke in hitro prehrano, lenarjenje, prekomerno uživanje alkohola. Diogen nas s tem opozarja na pomembnost presoje vrednosti v naših življenjih. Spodbuja nas, da bolj cenimo tisto, kar je resnično dragoceno, in manj cenimo tisto, kar je manj vredno. Vodilo, ki ga lahko prenesemo v vsakdanje življenje, je, da moramo narediti premišljene izbire glede tega, kje in kako porabljamo svoje dragocene vire. Kot pravi Seneca, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.